Z krščanskega gledišča odgovor na vprašanje, kako vemo, da obstaja Bog. Nekateri ljudje pravijo, Boga ni, ker ga ne vidim. Ampak tudi v vsakdanjem življenju je mnogo stvari, ki nas obkrožajo, pa jih ne vidimo. A vseeno dobro vemo, da obstajajo. Naprimer, vetra ne moremo videti. Vendar vemo, da obstaja, ker maje perilo na vrvici in premika listje na drevju. Potem, električnega toka ne moremo videti. Toda, ko prižgemo luč, vidimo, da je tu. Ali pa, zraka ne moremo videti. Vemo pa, da obstaja, ker brez njega ne bi mogli živeti niti minute. Ljubezni ne moremo videti. Pa vseeno vemo, da obstaja v srcih tistih, ki nas imajo radi. Tudi Boga ne moremo videti. A vseeno vemo, da On obstaja. Ko vidimo okrog nas njegov čudoviti svet, ki je poln čudovitih oblik in lepih barv, pa ne opazujemo majhne žuželke ali neskončno vesolje. Nič se ne dogaja slučajno. Knjiga ne nastane tako, da črke lete po zraku in slučajno pade tja, kamor je treba. Nekdo jih mora napisati. In sicer tako, da ima vse skupaj pravi smisel. Knjiga mora imeti avtorja, nekoga, ki jo je napisal. Slika je delo umetnika, nekoga, ki jo je naslikal. Zgradba ima svojega arhitekta, nekoga, ki je vse to zasnoval in načrtoval. Tako je tudi z našim svetom. Ni nastal slučajno. Nekdo je vse to načrtoval in ustvaril. Tega velikega arhitekta, umetnika in stvarnika pa imenujemo Bog.